Zdaj bi rekel čaj, če ti vpasam. Ja, sej, bom vse. Kjer čaj pa imaš? A si ti tak ljubitelj čajev? Ne. A je nisi? Mislim. Ne, sem glih toliko, da ne ponudim, da sam glih vode. Ja. Jaz drugač niti ne. Veš kaj sem naredil? Tokrat sem se odločil za limono, ker je bila najvišja škatla, pa sem se pomislil nekaj čez. Ja. Ka moj ati je pa... Konoser. Ja, on je pa te čaje, prvi preliv, pa drugi preliv, pa te japonske, ginko, pa bio, kuro, pa ne vem, neki, pa senča, pa mača, pa nekaj tako. Ja. Tako da pa mu jaz za kakšne te rojstne dneve ali pa kakšne tako, ki so kakšne take, mu skozi grem tle v Ljubljano in čaj iskat ali pa ene par čajev zberem, ker vem, da je tako varno darilo, da mu bo všeč. No. Pa uspeš najti še kakšnega tazga, ki ga ne pozna? Mislim, ja, uspem ali pa vse mi unipoj povejo. Jaz povem, kjer je rad. Pa tako, no, kdaj trofnem, pa se mi zdi, da je tako. A veš, ker je pa tak, da v bistvu zelo hitro po odzivu vidiš, no. Kdaj pa ne, pa prav, tam pa Jasmin, to pa tako, hvala, ampak tako, okej. Tako, no. Tako da, ampak lej, sej ni bistvo, sej bistvo je, da pač, ne vem, da pokažeš interes ali kaj, mislim. A veš, kad darila, jaz bi moja darila, ne, meni so pač rože, a ne, tudi če je iz Hofara ene vrtnice, pa vesela, razumeš, pač to je moj svet, a ne, in pa, če pa ti se veš, kako je, ko pa nekomu darilo daš, pa pač gledaš, kaj je njemu pomembno, ne, kaj je tebi pomembno, a ne. To je smiselno, tako je. Ja, tako. Tako da, lej, pač ja, kdaj trofnem, kdaj ne, ampak sej nima veze, on pač... Vem, da je vesel, recimo. In potem prav proceduro pele tako, mislim, ker Japonci imajo iz tega čist... Mislim, ne vem, če ima glih tako japonsko, ampak ja, zmer temperaturo, da ima, ne vem, 80 stopinj, pa ima pa prvi preliv, pa čaka, pa namaka tiste listje, pa poje ven da ni predolg, ne, ker če je predolg, pa potem pač tiste, ne vem, tejine ali ne vem, kva narobe spusti, pa poje drugi preliv. Pa eni čaji so za drugi preliv primerni, eni niso, tako, pač to ima malo kot način, po moje, ne vem, relaksacija ali kaj, no, tako ima malo obred tega, no. Ja, se je to. Ja. A si očetu tudi vrt delala? Ja, to bi moj ta prvi vrt. Bi morala čajni paviljon? Čajni paviljon, ja. In zen vrt. Ne, mislim, jaz sem bila prvoletnik faksa, ne? Ko sta se moja starša preselila v novo hišo. In takrat sem šla v bistvu enega profesorja prositi, če bi pač moji mamici Nati v vrt narisal. In itak je se prav prijazno pač posmejal in rekel, da ne, a ne, tudi slučajno ne, a ne. No, pa je pa moja mama rekla, če bi pa jaz njima narisala vrt, no in pa ja, tako. Pa se je to idealna prilika? Ja, to je bil ta prvi vrt, ja, tako. In pa smo se spomnili, smo se dobili in sedeli na tisti betonski plošči, ki bo nekoč pač hiša in terasa, a ne. Ja. Jaz pa moja mami, pa en vrtnar, ki je zdaj tudi moj posloven partner, ki je takrat v bistvu se začel širiti na področje vrtov, prej je imel pa sam vrtnarijo z temi balkonskimi trajnicami pa tako, no. Ja. In on je rastline, ene par knjig o rastlin imel, ker jaz pač veš, kako je to. Jaz nisem vedela nič o rastlinah takrat še, a ne. Jaz sem pa risala, no. Jaz sem pa risala in pa je ta vrt ta prvi ratal, no, tako. Mislim, to si imela idealno priliko, da se uvedeš, ne? Ja. Sej potem, v bistvu tako se je pa začel, pa sem pa jaz, pa on videl, da imam rokco, a ne. On je imel tudi neke stranke, ki so si želele, pač ne samo, da je on rekel, gospa, tole bo super ratal, bomo mi posadili, so tudi hotele kaj na papirju videti, a ne. Ja. In je pa meni rekel, in sem jaz v bistvu risati začela zanga. Takrat to, kar je on meni rekel, pa imam, ne vem, imam na vrtnariji tamle polham brinarjevih jelk, dajva jih noter, a ne, okej, dava brinarjeve jelke, a ne. Ja. Pač, ampak tako, pa sem jaz začela mal zanga risati, recimo, no, tako. Ko se je začelo, recimo. Ja, no, ker to je idealno v tem smislu, ker jaz sem tudi našo hišo najprej delal, ne, dobro, zdaj, in
ideal bi bil, da bi arhitekt najprej svojo hišo naredil, ali pa verjetno krajinski arhitekt nek vrt, svoj vrt, ali pa family vrt, zato da se verjetno tudi na kakšnih napakah nauči. Mogoče je to še bolj izrazito pri nas, a ne? Ker toliko napak, ki sem jaz pri naši hiši naredil, po mojem bi me kdo tožil, če bi komu tako naredil. Matej, ker to je bilo moje naslednje vprašanje, ki si rekel, da si svojo hišo delal. Koliko ti je bilo to težko, ker jaz svoj vrt, mislim, meni težji vrt, kot je moj vrt, meni je resnično težko, prav stisko imam s tem svojim vrtom, zato ker ga po moje, ne vem, overinženiram ali kaj, ali preveč premišljujem, ali že toliko dolgo časa traja. A veš, ker midva zdaj smo en mesec vseljeni, ne, tako super, sem zelo vesela, ampak midva sva parcelo kupila 2020, ne, in jaz sem že takrat začela razmišljati in risati in stokati, popravljati in spreminjati in kaj res hočem, kaj nočem, kaj tako. In mi je bilo zelo tako naporno, no, tudi zdaj, ko je pač v procesu, pa se premisliš, pa ne, pa se moj Klemen premisle, pa fanta sta zdaj vsem 5 let starejša, ne, pa sta najstnika, razumeš, tako da meni moj vrt risati mi je najtežji vrt, recimo, no, tako do zdaj bil glih moj, pa ne vem, ali zato, ker jaz preveč premišljujem, ali tako, kako je bilo tebi tvojo hišo, a ti je bilo tudi težko, a si ti takoj vedel, pa je kar sama bom padla? Meni je bilo morda v toliko lažje, da takrat, ko sem jaz svojo hišo risal, nisem v bistvu sploh bil še v tem biznisu. Jaz sem bil prej v čez drugem biznisu. Okay. In jaz sem takrat gledal hiše malo tako in meni je bilo, jaz sem mislil, da mi je kar jasno kaj, ne. Če bi jo risal danes, kot družinsko hišo, bi verjetno veliko bolj gold plateov, kot sem takrat, ne. Ker bolj vem, ker sem dal zdaj pač teh 50 skozi, in bolj vem, kaj je pomembno, kako funkcionira, kako družina živi, kako naša družina živi. Cel kup teh stvari je, ki imam zdaj jasno bistveno več izkušenj. Takrat sem imel pa par nekih slik in sem vedel, kaj mi je všeč in sem pol, mislim, sem še zmeraj premislil, ampak sem tako naredil in iz tega vidika mi je bilo lažje. Si pa predstavljam, ja. No, čeprav zdaj sem naredil že cel krog, ne? In zdaj, ko sva z Alenko vzela tamle eno kamnito hišo na Primorskem, ki si jo bova verjetno zase zrihtala, ne? O, krasno! Ja, je to že pa prišlo okolj in spet nimam več tega problema, zato ker zdaj pa že točno vem, da želim res sam tisto, kar rabim. Aha, razumem, ja. Ja, pa čist klesteš že, ne? Nič več, ja. Zato, ker zdaj sem dal toliko teh projektov skozi, kjer ljudje, ja, pa še to, pa še ono, ampak jasno, pri hišah ljudje imajo željo in potem se končno lotijo, zdaj bomo pa mi pa dali vse od sebe, ker smo bili na potovanjih, ker smo to, kako mislimo, da bi morali biti, kar nas zdaj moti vse in se zelo velikrat pol čist preveč vsega tega naredi, ne. Ja, ker dejstvo je, da pač mi recimo Slovenci, pač vsak bo povprečen Slovenc bo eno hišo bo naredil, razumeš? Ne bo 2, 3, 10, kot Američani, ki jih pač... Ali pa kar kupu pa nekaj. Ja, ampak bo eno in pol imaš občutek tako, da vse sanje in vse, kar je v življenju kaj vrednega in bistvenega in vse bo pač ta hiša, ta sinteza vsega tega ratala in pač ja, tako da verjamem, da moram to skulminirati noter. Vse, pač ta hiša bo rešila vse tvoje življenje in probleme, razumeš, na koncu. No in to sem zdaj dal že toliko skozi, da vem, da ni to tako, poleg tega mi lahko še toliko načrtujemo, pa se bo življenje drugače obrnilo in tako in res, to, kar sem zdaj naredil tlele za na morju, je res minimalizem od minimalizma, ne, to je vsako stvar. Pred časom sem poslušal enega, ki je tak je naredil, ne vem, 14 vrhov od Himalaje, pa to v 7 mesecih ali 15, ne vem. Samo na Netflixu ima dokumentarc. No in on je rekel, da je to tako hitro šibalo, ne, on je rekel, oni so se vprašali, kaj bi bilo fajn med sabo, kaj rabim, kako je že rekel, nice to have, good to have, pa necessary. Aha, pa necessary. In potem je vse razen necessary stran črtov. Da so res necessary, sem ti s sabo, ker je bilo res necessary, pa čist nič drugega. Tudi
Ker na koncu vse pretežko, ne? Ja, ker je bilo pretežko in dejansko, če tako reduciraš zadeve, potem je to, potlej je res prežil tistega bistva, kaj res rabiš in v resnici rabimo malo. Ja. Ja, tega se jaz še učim, ne vem. Ker jaz v resnici sem pa bolj mor iz mora, ne, kot pa les iz mora. Ampak se učim, no, tako se učim. Zdaj si prvi dom, otroci. Tako, no. Ok, da ne bova predolg se z uvodom zaštrikala, bi te jaz najprej predstavil, ne? Ja. Zdaj, moja današnja gostja je krajinska arhitektka Sara Peternelj. Za Saro sem jaz v bistvu slišal že prej. Preden sva začela sodelovati, ampak zares sem jo spoznal šele, ko sta jo k sodelovanju povabila Meta pa Dario, se pravi naročnika hiše za 2 plezalca tle v Tržiču. Jaz sem sicer predtem že celo pisal v nekih krajinskih arhitektih za revijo Hiša, me enkrat Zmago Novak prosil, da naredim en članek s temi Pazi Park, ali kaj so že, ena skupina, smo imeli intervju in tako da načeloma sem se vedno zavedal krajinske arhitekture, samo nikoli nisem nekako se jo... Da obstaja, tako ja. Nisem dotaknil, a ne. Tako da dejansko kako sodelovati s krajinskim arhitektom, oziroma v tem primeru s krajinsko arhitektko, a ne, kako to zgleda, sem v bistvu spoznal šele na tem projektu te hiše za 2 plezalca, ne. In zdaj tukaj je bil meni in sam proces in tvoj vložek res fantastičen in ni čudno, da je tudi rezultat, ki je ven prišel takšen, ne. Tako da glede na to, ker prej smo mi delali tako, jaz sem se že od nekdaj v našem biroju trudil, da mi ponudimo eno celovito rešitev, da res pripelje do enih kvalitetnih stvari, presežkov, do nečesa, ne. Zato smo vedno imeli v našem sklopu in strojnika in električarja in statika in pred časom sem pripeljal noter tudi Andrejo Lučkarca, kakor jaz pravim, da svetlobo projektira, ker znam boljš kot jaz to delati. No in takrat po tem sodelovanju sem se odločil, da bi jaz, da res pridejo taki rezultati ven, dal tudi to standardno v naš paket, ne. In lahko rečem, da zdaj po enih parih projektih, pa še veliko več jih je pa v delu zdaj, ker precej na mizi. Ja, super. Mislim, da sem se prav odločil, ne. Zato, ker je res to ena taka, hočem reči, če se s to okolico, ker hiša se ne konča pri zidu, ne. Zato smo se mi tudi prej ukvarjali malo z okolico, ampak glih toliko, kolikor se navezuje, potlej pa so se naročniki znajdli sami ali pa eventualno smo si pomagali s kakšnim vrtnarjem, ne. Ampak zdaj vidim dejansko, če se s tem ukvarja nekdo, ki je res profesionalc na tem področju, a ne, je to v bistvu toliko fino, mogoče ne tako nujno kot to, da imamo strojnika, je pa toliko fino in je rezultat toliko boljši, da je to res super. No in zdaj ta podcast sem jaz začel tako malo iz hobija, ne, ampak imenuje se Arhitektovi dialogi in glede na to, da krajinska arhitektura že po imenu tudi paše sem noter, ker podcast ne bi pokrival ne samo arhitekturo, ampak vse, kar se jo dotika. Pa zato, da malo še po drugi plati in spoznam in tebe in tvoj način dela, ker do zdaj so se srečevali zelo intenzivno samo na projektih, sem rekel, bi te pa jaz povabil še sem in sem vesel, no, da si se odzvala na to. Opogumila. Ne opogumila, ampak vem, da imaš dosti dela, pa da si se odzvala, tako da je res ful hvala, no, za tole. Lej, hvala tebi, no. Ja, no, bova videla, kaj bo prišlo iz tega. Saj, že na začetku smo se toliko zagovorili, da po mojem drugače, če ne bi mečkam prekinil, bi ta predstavitev, ki ne bi bila na začetku izpadla, po koncu prve epizode, da lahko začetek druge. Ok, zdaj, najprej eno vprašanje, si vraževerna?
Jaz sem globoko verna, nisem pa vražje verna v smislu, ne, črna mačka ali pa tako. To pa ne. Cool. Ja. Zato, ker tole je točno 13. epizoda. Dobro, v redu, bomo to vzeli, da je dobro. Moja življenjska izkušnja je, da mi je 13 večkrat prinesla kaj dobrega, kot kaj slabega v življenju. Ne? Ampak nič več, pa nič manj. Ja, reč večkrat kot kakšna druga številka, kot manj, poleg 23. Ne, me ne moti, je v redu. Tako je. Pa sem rekel, da te to vprašam, drugače lahko preskočimo 13, pa napišemo nekaj 14. Ne, vse V redu. Ti sigurno dosti hodiš tudi po teh gradbiščih, oziroma ko niso več gradbišča, ampak ker je treba vrt zrihtati. A se tebi tudi kdaj zgodilo to, kar se je meni zgodilo na najnem gradbišču danes tam v Šestdobah nad Framom, ker sem se zagozdil dobesedno v živo blato, čisto do kolen. Ja, ne, da bi se tako zagozdila kot ti, ker sem videla slikico, ki si jo objavil. To ne, sem se pa prav lepo podrčala že, no, tako po blatu, to sem pa vseeno tako. Da sem kam čmoknila, tako da imam skozi avto škorne pa gojzarje, tako da se prebujem, ker sem že par čevljev uničila na ta način. No. Tako da ja. Ja, sem si predstavljal, da se ti je moralo to zgoditi. Ker je to... Ja, ali sem se pa v armaturo enkrat zapela, pa sem si hlače strgala, ker sem pač tisto mrežo stopila, pa tako da ja, tudi ja. Ja. Ker mene so morali danes dobesedno res odkopati. Prav ven so te vlekli. Mislim, ne vlekel, ampak nekaj se je tam en od fantov od tega gradbinca trudil, da bi me on odkopal, pa je meni lopato, pa sem se sam odkopaval, ampak dobesedno ni šlo ven. Tako da pa eno nogo sem uspel, druga je pa not ostala in sem moral iz škorna nogo potegniti. Pa kot je to, a si se kar tisto iloco noter pogrezal ali kaj? Šipal sem se, rekel, še en krog naredim, da malo še poslikam gradbišče in sem hotel na en kup. Že prej sem na en kup zraven šel in ni bilo nobenega problema. Tukaj pa naredim hiter, 3 korake, se če bi počas enega, drugega bi videl, da se udira. In si sam noter zlezel. In sem bil v hipu do vrha škorno, potem je pa sam še na hujš. Dobro, lej. Ja, tako da je bilo zanimivo. In sem pomislil, dejansko najprej sem se še nekaj sam, pa sem rekel, ne bo šlo in sem tam enega poklical. Da so te rešili. Ja, ne, ker mislim, tudi če bi bil sam, bi pač iz škornjev zlezel in bi se odplazil, ampak dobesedno bi se moral odplaziti, tako kot si ti rekla, da si se podričala. Se podrčala, ja. Bi se moral odplaziti, in pa bi bilo. Ker je, hvala Bogu, da isto tako kot ti, jaz tudi vozim. Pa še ene čevlje, pa še druge čevlje, pa še tretje čevlje, za tako priliko, za uno, rezervne hlače, rezervne to, vse imam. Vsaj po eno še ekstra, če ne več. Zato, da... Ja, ker v bistvu ni tako glamurozno, ne, na teh gradbiščih. Pač umazanje, pa delavno je, ne, ampak tako, na koncu je lepo, pa cvetoče, vmes pa ni, ne. No, ampak vse v bistvu je bilo prav zabavno, moram reči, da tako, sem se kar zabaval, ker to se mi še ni zgodilo, no. Sem že mrskej, to pa še ne. Ker je pa res, po vsem tem deževu, se ti si bila gor v Šestdobah. Ja. Tam po tem bregu zdaj dere dol in tam je disaster. Ja. Tako da dobri so, da sploh kaj delajo zdaj. Ja, zato ker, mislim, ti ne moreš kopati, ker se ti vse prijemlje, ker je sama packarija, sam blat, tako da, ja, dobri so, da sploh kaj delajo. Pač Štajerci, a ne? Ja, tako je. Ne, dober gradbinec je ta Vlado, kaj že. Sej tle na Facebooku se je tale Sabina, ki je prej pri Gnezdu delala, pohecala, da zdaj si pa spoznal moč Ilovce. Aha, moč Ilovce, ja. V tem smislu, ja. Imaš kakšno najljubšo rastlino, kakšno najljubši drevo? Se boš na pol še do rastlina, ampak če spomin grede. Ja, imam, ja. Mislim, se spreminja, imam ob različnih obdobjih svojega življenja, imam različne, ampak imam, ja, trenutno je Cornus causa chinensis ali pa Cornus causa China girl. Skratka, varietete, to je ameriški dren cvetnik, je slovensko ime. Tega drena, to belo cvetoče, ker je tudi roza cvetoča, ne? Ampak ja, trenutno je ta moj
ljubljenec. No. Kako pa izgleda? To je v bistvu majhno drevo, veliko recimo 4 do 6 metrov, počasi rastoče, z tako lepo okroglo ali pa malo povešavo krošnjo, lahko je kot grm, lahko je kot drevo. Je pa krasen, ker on cveti v začetku poletja. In njegov cvet, v bistvu to, kar mi dojamemo kot cvet, so v resnici te pa lističi cvetni, ki objemajo cvet. No, tako da ima take velike bele cvetove, ampak mi pravimo, da je to cvet. V resnici sam cvet je na sredi, taka majhna bunkica. Ja, te beli listi, ki jih mi razumemo kot cvet, so pa te pa lističi, ki ga obkrožajo in zato zelo dolgo časa cveti. En mesec cveti. Ja, in je krasen in potem se njegov cvet, pa sredica spremeni v take rdeče bunkice, pa zelo lepo jesensko barvo ima, tako da jaz si bom dala po moje 3 te v svoj vrt. No. Trenutno je ta ljubljenec, ja, japonski dren. Ja, ker ravno to sem hotel vprašati, mi imamo nekaj doma, kar cveti, ampak to tako, ni nič, zacveti, pa skoraj v enem tednu odpade in so listi na tleh in je že vsega konca, ne vem, ne me vprašati, kaj to je. Neka plezavka ali neki grm, ne vem kaj. No. Ja, težko s tem opisom povem. Zato ni bilo vprašanje. Ja. Ampak ravno zato sem želel vprašati, koliko časa ta cveti. In zdaj razumem, če je mesec, to pa je že nekaj. Mesec cveti, krasen je. Ja. Tako da trenutno je ta moj najljubši. Zelo ljub mi je tudi stebrasti gaber ali pa gaber nasploh in zaživamo jo in kot drevo. To je Carpinus betulus fastigiata. Ali pa Fanfontaines, ali pa Columnaris, no skratka to. Ker sem bila na faksu, so mi bili pa v bistvu ti japonski javori zelo, zelo blizu. No, tega imamo pa tudi, ta je pa meni tudi fajn, ker ta pa res dolg časa dela. Krasen, tudi tako arhitekturno, tako zelo, zelo lepo drevo, tako mistično, tako da tudi tega bom imela. No. Tega imam že kupljenega. Razumeš, jaz imam ta en velik japonski javor, pa en japonski cercidifil, tudi eno veliko drevo. Imam že eno leto, me čaka v eni drevesenci, ker sem jaz to tako hipno kupila, da bom to imela in potem mi zdaj grejo toliko na roke, da že en let čakajo mene, da bom te rože odpeljala in zdaj so me klicala, rekla, joj, Sara, ti moraš to odpeljati, razumeš, zdaj imam jaz že probleme, ti moraš to odpeljati in sem zdaj rekla, ja bom, zdaj bom pa ta mesec obljubim ti, odpeljem in posadim in... No, skratka, ja. Tako da jaz imam, moja šibka točka so rastline, jaz imam po drevesnici hoditi, ko je to dobro. To je boljše kot vsak nakupovanje, no. In mi je, jaz tako, veliko lepih dreves, recimo za Simono, ne, pa za Jaka, tudi tisti javor. Moj ljubljenec, jaz sem zelo vesela, da ga je Simona dobila. Ampak, ta velik? Ja, tisti japonski, ne, tisti je ambrovec, ta velik, ki smo ga mogli zaradi sosede, ki je izgubila tisto, a ne. Ne, javor, no, ki smo ga pripeljali, ki je tudi japonski. Točno, ki so ga tja na rob dali. Nekje na koncu, tak ta velik, krasen, res, joj, pa še po tako dobri ceni sva ga dobili. No, glej, sej, tako, bo pa ne lepo rasel, no, sej. Ampak ja, ti drevesa so kar moja šibka točka, no. Ja, sej, to že mora biti po profesionalni dolžnosti, sej s tem si istočasno mi tudi povedala nekaj, kar sem te želel vprašati, ker me dejansko pri ljudeh zanima, kako si, tako sicer zelo klišejsko vprašanje, ampak kako si sploh prišla do tega, da bi šla krajinsko arhitekturo študirati? Je bila to prva izbira, edina izbira, si še kaj drugega razmišljala? Jaz v resnici nisem za krajinsko arhitekturo zvedela do konca, ko se je bilo treba vpisati nekam. Tako do konca, jaz pa nisem vedela, da to obstaja, ni bilo tako, moja strast je krajinska arhitektura, ne. Jaz sem, ko smo imeli informativne dneve, je moja takrat zelo dobra prijateljica, sva se pogovarjala, se reka, ti kam boš kaj šla, je rekla, šla krajinsko arhitekturo pogledati, se kakva je to, da grem s tabo, in pa sva šla midve to gledati in je takrat se spomnim, je ta profesor, ki sem ga po Emilu prosila, nariši moji mamici vrt, a ne. Itak ni, ampak tako je imel predavanje, pač to za informativni dan ali kaj. In je imel tako zelo lepo prezentacijo, pa slike od parkov do vrtov in tako. In jaz sem to gledala in so mi šle kar prav spomnim se, jaz sem prav kurjo pot sem dobila in se rekla, jaz hočem to delati. To je to, jaz hočem to delati. In takrat sem napisala krajinsko arhitekturo na prvo mesto.
In sploh nisem mišljala, da bi karkoli drugega bilo, meni bo tako, jaz hočem to delati. Pa mislim, da sem, ne vem, a sem neke vizualne komunikacije na ALU pisala ali kaj, ja, pa ne vem, a sem neko likovno pedagogiko ali neko, ne vem, nekaj, no, tako, skratka. Tako da sem tudi zelo velika, a veš, ko imaš sprejemne izpite, a ne? Ja, no, to sem želel vprašati. Imate sprejemne izpite? Ja, sprejemne izpite imamo in sprejemne izpite. Kje jaz popravim? Ne, zdaj moraš lahko kar naprej. Ne, bomo počakali, da bova v pravi luči. Ja, tako. Ne vem, kaj pa je. Sploh ne vem, nekaj se je samo malo zakutalil. Tule, tale dol pade, ja. Tam resce. Da se je pregrel. Gledati v luč, ker bom nič več videl. Kaj nočno že videl? Ne, ker sem v luč gledal, kaj je narobe. Ja, potem ti pa, ja, vem, ja. Tako no. Ja, ti sprejemni izpiti. Zdaj jih je vse skupaj nič, veš, kaj se na krajino opisujejo, ful malo. A res? En let so jih vse, ki so prišli, vse so vzeli. In so to tako slaba generacija. Se pravi, zadnjič smo imeli nek informativni dan, ne, nek karierni dan, ali ne vem koga, na krajinski arhitekturi in so naprosili, če pridem, ne, pa jim pač malo povem. In sva se pogovarjala, pač z enim profesorjem sva se pogovarjala in so rekli, da to je, da se dejansko vidi, kako slabše, da so slabše generacije. Ampak ne samo, da so pač slabše generacije, ampak je tudi toliko manj jih pride, a ne? A veš, zdaj pa, če imaš ti pool, ki je velik, pa valjda vzamejo tiste, ki so najboljši, a ne? Ja. Potem pač boljše dobiš, če imaš pa pool, ki je majhen, moraš pa vzeti vse. moraš povzeti vse. In je to problem, ker ko sem šla jaz na sprejemne izpite, moja številka je bila, ne vem, 200 neki, nas je bilo prek 300, ko smo šli. Wow. Ja, ampak to so bili tisti, ki so imeli krajinsko na prvem, drugem, tretjem mestu, valjda. Vsi so prišli, a ne? Ja, ampak je bilo tako, da so bili sprejemni izpiti v 2 dneh, prvi dan in še drugi dan so bili, pač mislim, v 2 termina sta bila. Zdaj en termin, razumeš, kdaj prideš, a ne? Ker jih je pač toliko manj, no. Ampak še vedno imajo sprejemni izpit. Ja, sprejemni izpit je iz 3 delov narejen. Ja. Prvi del so neki inteligenčni testi, v bistvu predvsem prostorska predstavljivost. Aha, v tem smislu, ja. V tem imaš pač... Sem že mislil, da vam neko testirajo. Ne, ja, mislim pač prostorska predstavljivost, ja. tiste mreže premetavaš, pa kva ven pride, pa tako to. Potem je drugi del je neka kreativna naloga ali kaj, ki dajo, ne vem, mi smo imeli, da si lažje predstavljaš, kot to izgleda kreativna naloga. Mi smo dobili črno-belo fotografijo Zmajskega mosta. Pač tako, malo perspektivno most, pa tisti zmaj gor, ne? Ja. No, in smo mogli čim več nekih abstraktnih likov ven iz tiste fotografije izločiti. Pa smo mogli pa iz teh abstraktnih likov oblikovati spomenik žrtvam 2. svetovne vojne, ki bo izražal, ne vem, pač bolečino padlim in nekaj, skratka. In si mogel to narediti iz tistih likov, jaz sem neko fontano, ne vem kva naredila. Tako da to je drugi del, je pač neka kreativna naloga, tretji del je pa pol risanje, greš pa ven pa rišeš 6 risb, v bistvu pač 3 risbe, ampak v realni pa v abstraktni obliki. Tako da to je bil cel dan traja, ne, cel sprejemni izpit, ja. Pa se to je, ja. To je pol, mislim, to bi komod bil pol tudi sprejemni izpit za k nam, ker so čisto take stvari, da bi jih mirno pričakoval tudi pri nas. Ja, ne vem, imate vi kakšno bolj, ne vem, moš kakšno perspektivo risati, moš, ne vem koga, da je malo bolj tehnično ali kaj. Ne vem, kaj imajo zdaj, ampak pri nas je bil, kaj je bil že, ja, pri nas je bil sestavljen iz 2 delov. Eden je bil pogovor, in eden je bil risanje, ker si moral pokazati, da znaš prostorsko nekaj narisati. Zdaj, kaj imajo zdaj, bi moral pa koga vprašati, da sem že toliko, to je že 100 let, ker sem jaz sprejemca delal, ampak
No, ampak tako kot si zdaj opisovala, jaz bi si predstavljal, da bo sprejemc pri vas le bolj vezan na ne vem kaj. Mislim, vsi, ko rečemo krajinska arhitektura, si tako rastline predstavljamo, ampak verjetno temu ni tako, ne? Ja, rastline v resnici so čisto na koncu, ne. Ja. Saj rastline so moj oblikovni element, jaz kar rišem nek vrt ali pa nek, ne vem, park, karkoli, razmišljam tudi o rastlinah, ampak razmišljam bolj v bistvu volumna, ki ga bo ta rastlina dala. A je to vertikala, a je to nek volumen, ki ti tle zapira, a je to neki podtlehje na plosku, ki bo nekaj nadomeščala. Tako razmišljam o rastlinah, isto kot, ne vem, tle bo zid ali pa tle bo beton ali pa tle bo to, tako da razmišljam kot kompozicija, ampak točno, katera rastlina bo to, je pa čist na koncu. Čist na koncu. Ja, ampak jaz vmes recimo, ko rečem, ok, tle bo živica, pač imam, ne vem, 3, 4, 5 najljubših živic, ki jih uporabljam, zelo rada za te majhne živice uporabljam pač tiso recimo, ali pa, kot sem rekla, kakšen gaber ali pa kakšen eonimus, skratka, imam te rastline, ki jih pol ponavljam, ker se dobro izkažejo in pač konja, ki ti dela, ne menjaš, a ne? Ker to je živa stvar, ne? Kje bo tako, kje sploh ne bo, Bog pomagi, a ne? Kje pa misliš, da ne bo, pa je ful dobro. Tako da tudi razmišljam že o vrstah takrat, ampak sploh te neke trajnice, pa neke, te so pa, kjere vrste, to pa na koncu, no, ko se dela saditveni načrt, ko imaš ti hrbtenico, pa celo zasnovo pač že nekako postavljeno, no, tako. Sprav, to dejansko je arhitektura. Je arhitektura, jaz bi rekla, da, no. Ja, ne. Mislim, zato, ker imaš isto gledaš te, kje imaš repeticijo, kje imaš odnos volumen, praznina, kje imaš odnos vertikala, horizontala, kje imaš, ne vem, hišo kot volumen, pa potem zraven daš nek zeleni volumen kot protivtež, kje se zdaj zelo veliko dogaja, nekako programsko, pa je prav, da je zdaj tukaj prostor bolj izčiščen, pa malo bolj zadiha kot pač protivtež, tako da jaz mislim, da so na koncu in pri arhitekturi in recimo pri krajinski arhitekturi ali pa tudi pri, ne vem, umetnosti, pri risanju, pri slikarstvu, da so zelo podobni principi, v katerih oblikovni recimo, ne. Tako je, ja. No in ja, iz tega vidika pa pol res ni čuden, da je sprejemni izpit tak, kot si ga opisala, ne. Sej spet, lahko da je kaj drugačen, ne. Zdaj, ja, okej. Ja. Jaz sem imela celo eno obdobje, ko sem še celo imela tečaje, sem vodila tečaje za sprejemne izpite na krajinsko arhitekturo. In moram reči, da so vsi moji, ki so prišli, so bili sprejeti. So bili sprejeti, ja, vidiš, imaš dober track record potem. Ja, sej, ne vem. Pa ne delaš to več, ne? Ne, veš, kako je bilo, to je bilo na začetku, ko sem pač, jaz sem skozi vedela, da pač jaz bi rada zase delala, no, tako. In pač na začetku, ko sem začela delati, je bilo to vedno med mojimi porodniškimi, pa tako sem itak vse zagrabila in sem rekla, lej, ne vem, nimam še toliko nekih, ko sem še s Tonetom, a ne, temu vrtnarjem delala takrat, nimam toliko vrtov, da bi si pač pokrila zdaj kar, a ne, ful plačo, pa tako, bom pa to naredila, a ne, sej razlagati, znam risati, tudi znam, bomo pa šli in smo šli, a ne, ven smo zunaj risali in to in tretj. Ja, in so tako, to sem imela, ne vem, 3 leta zapored recimo, enkrat sem imela samo 2, enkrat jih je bilo, ne vem, 4, enkrat jih je bilo 7, tako, ampak je bilo čisto luštno, no, tako na koncu, ja. Ampak to me čudi, ko si rekla, da praviš, da zdaj so prazne generacije, oziroma da se jih ne opiše dovolj, ker na arhitekturi se jih zdaj opisuje po 3-krat toliko, kot se jih je takrat, ko sem bil jaz, pa še mariborska arhitektura je pa... Ja, veš, kako ti mi rekla, Matej, tako, ko jaz recimo z arhitekti sodelujem, ali pa tudi, ne vem, ko malo sodelujem, ali pa se tako na vrtovih s hišami, a ne, pač se valjda spoznaš tudi z arhitektom, in so arhitekti, ki so recimo starejše generacije, ali pa so arhitekti moje generacije, na arhitekturi na faksu, tako kakor, to je zdaj moja interpretacija, ne, ampak to pridejo zelo samozavestni ven, mi znamo, mi vemo, kva delamo. Ti moraš vedeti, da pri nam na krajinski arhitekturi, ta prvi mesec nam je profesor za risanje nas je skozi prepričeval, da je še čas, da si premislite,
lahko greste še drugam, še je čas, da si premislite. Nam so skozi govorili, vi, če to delate, delajte to zato, ker radi to delate, ker tle denarja ni. Tle denarja ni. To, če delate to zato, ker mislite, da boste nekaj dosegli, nekaj naredili, tle denarja ni. Jaz ne vem, tako je bilo, ko sem jaz hodila. Lahko, da jih zdaj, da jim malo drugače recimo predstavljam, ampak še kar se bojim, mogoče se zdaj že spreminja, no, ampak da je neka tendenca v smislu krajinski arhitekt, se kvaš pa delu. Tako, kje už pa to delo, razumeš, in pa se kar malo ne odločajo. Medtem ko pa arhitektura, če ti hočeš hišo postaviti, ti rabiš arhitekta. Ti moraš imeti arhitekta. Če ti hočeš vrt narediti, to lahko sam narediš. Ja. A veš, ni tako, da zdaj pa robiš, a ne. Tako da mogoče tle malo, ne vem, razlike, a kaj. To je res. Dobro, res je tudi, da vseh teh ljudi, ki študirajo na arhitekturi, jih menda tako prav v projektivi dela samo 10%. Ne. Bi rekel, da za krajinsko arhitekturo še celo manj. Ne vem. Vse ostalo dela neke druge stvari, od scenografov, tega, onega, tretjega, oblikovalcev, oblikovalcev. Ker če bi toliko arhitektov dejansko delali v projektivi, kot jih naš faks ven vrže, je trg prenasičen, ne? Mislim, ja. Ja. Je še večja. Je še več. No in praviš kaj, da v ukrajinski arhitектuri pa tudi, da ljudje, ki doštudirajo, pa delajo kaj drugega. Ja, saj ti, mislim, kot krajinski... Ker znanje imate, ker dejansko nam faks da veliko tega predznanja, znanja podlage in če vas take stvari učijo, pa dejansko tudi vam. Ja, naš študij je, a ne, mi nismo na arhitekturi, mi smo na biotehniški fakulteti, a ne, zato ker mi smo od geodezije do geologije, do botanike, meteorologije, ne vem, statistike, gradbena tehnika, tako zelo, zelo široko področje planiranja, ne, to, kar jaz delam, recimo, jaz imam oblikovanje rajš kot planiranje. Ne? Nekje oblikovanje, kaj ti pač oblikuješ, je mogoče malo bolj manjši scale, pa si ti bolj v podrobnostih. Planiranje je pa, kako se bo mesto širilo, kje bomo mi dali zdaj, ne vem, si zmišljujem, novo železniško progo, kje bojo daljnovodi, kakšni so presoji vplivov na okolje, kako bo ta odločitev, ne vem, vplivala na vse ostalo, kje bojo nove metro postaje, skratka, nekje planiranje, iz tega nisem imela toliko rada, nekje oblikovanje. Jaz sem v oblikovanju, ampak kot krajinski arhitekt ti lahko delaš pač tudi, ne vem, na občini recimo, lahko delaš na Zavodu za varovanje kulturne dediščine, Zavodu za varovanje naravne dediščine, lahko delaš, ne vem, nek v kakšni botaniki, lahko tako kot jaz, da pač delaš v oblikovanju. Skratka, to, kar jaz delam, kaj je kot oblikovanje, to je samo pač en del, a ne, tako. In jaz imam tudi veliko sošolk ali pa pač teh sošolcev, ki pač tako, kot ti praviš, delajo druge stvari, delajo, ne vem, kot grafični oblikovalci recimo, delajo tudi v kakšnih arhitekturnih birojih ali pa delajo po občinah, skratka, jaz imam rada vrtove, jaz sem se tukaj najdla, se delam tudi druge stvari, ampak trenutno me to izpolnjuje, rada to delam. Ja, tako. Ampak to ni samo to krajinska arhitektura, no, tako. No, to nisem vedel, da imate vi tudi to prostorsko planiranje. Ja, prav, tudi, vi lahko pa s tem tudi pridobite licenco tega prostorskega planiranja na ZAPS-u, ali kaj že? Ja, da me preveč vprašaš, ampak bi rekla, da ja, zaradi tega, ker mislim, ni samo, a ne, sej ti imaš prostorsko planiranje, jaz mislim, da je fino, da so krajinski arhitekti noter vključeni, no, da je to skoraj nujno, ne samo fino. Se strinjam, vsaj vključeni, nisem pa vedel, da je lahko nosilc prostorskega plana krajinski arhitekt. Ja, to je lahko. Ja, mislim, ja, sej. Do neke mere make sense, ne? Mislim, da sploh, če imate dejansko tak program na študiju, ker zdaj ta moj kolega, skupaj potujemo, Sašo Ostan, on pa na arhitekturi zdaj uči tudi, če sem ga prav razumel, mi tudi predmet krajinska arhitektura, ampak iz arhitekturnega vidika, ne? Se pravi, tukaj prihaja do enega prepleta, ker takrat, ko sem jaz študiral o krajinski arhitектuri, jaz nisem slišal nič. Ja, verjamem, ja. To sploh ne vem, ali je že takrat ta faks sploh obstajal ali ni obstajal. Ja, v Grini je, ja, takrat ampak,
niti omenjeno ni to bilo. In dejansko tudi, ko sem imel 25 let druge kariere, pa ko sem šel nazaj v arhitekturo, pa sem parim omenil, da bi mogoče koga angažirali, sploh ni bilo na začetku tako. Ni bilo nekega interesa, da bi se vključil še nek krajinski arhitekt. Mogoče sem jaz tudi malo drugačno klientelo takrat. Tako da pol to niti nisem več ponujal. Se mi pa zdi, in tudi se mi je zdelo tako generalno, da ste bili krajinski arhitekti bolj na teh, pa park, pa zunanja ureditev, pa pred javnimi stavbami, pa take stvari. Da ste bolj počeli, zdaj pa, ne vem, je to samo pri mojih projektih, ali je to generalno, da pa to zmer bolj prihaja noter tudi k individualnim hišam? Ja, se veš, ko je bilo. Včasih je bilo, pač ne vem, dec je hišo postavil, baba pa nekaj upflancala, ne. Tako na grdo rečeno, ampak ja, je to, kar si ti rekel, parki, pa vse živo, od, ne vem, sanacije kamnoloma, pa pokopališča, pa mestni trgi, pa tako, ampak to, da se pa zdaj, da ti še pred hišo zrihtaš vrt, in to ne narediš sam, ampak pač daš nekomu, ki je to že naredil, recimo, strokovnjaku, to je pa tudi, kar jaz delam zdaj, vidim, da je skozi bolj neka vrednota, tako. Je pa res, da roko na srce, to je pač malo, ne vem, prestiž ali kaj, mislim, prestiž, to je. Ne odloči se glih čisto vsak za to, A veš, hišo daš narisati, zdaj vrt, ponavadi je tako, da za vrt kar malo zmanjka financa, ali karkoli in to potem počakaš. Je pa tako, da tudi če počakaš, meni rečejo veliko stranke, mi ne bomo vse naenkrat naredili. In jaz rečem, v redu, ponavadi ne, zato ker je pač zna biti finančno zahtevno, Je pa fino, da saj vemo, kam gremo. Kaj je endgame, kaj je na koncu, zato da ti pač nimam toliko denarja, da popravljam, da si ne hodiš tam, ker veš, da boš poj nekaj imel, pa si dvojen strošek delaš, če ne drugega.